sistema izvira iz našega črevesja. Ime dokaminoflu vsebuje bifido in mlečnokislinske bakterije. Vsebuje tudi kar 7 aminokislin ter vitamine in minerale za dober imunski sistem. Poskrbite zase in okrepite odpornost. Imundok Aminoflu. Še pred nekaj desetletji si nismo upali predstavljati tako natančne diagnostike, ki bo dostopna prav vsakomu. Vaše zdravje si zasluži najboljše. Sklenite zavarovanje zdravstvena polica in si v primeru poškodbe ali bolezni zagotovite obravnavo pri vrhunskih izvajalcih zdravstvenih storitev v mreži Varuha zdravja. Varuh zdravja. Vzajemno. Napolni srce s srečo, telo z energijo in ustnice z darovi narave. Naj te vsak grižljaj prinese više, da poletiš do svojega popolnega trenutka, tradicije in okusov letečih na krilih dobrega. Lasta.